zakaj ste danes tukaj? Zato, da protestiram proti Janševi, ker zelo rablja državljane Slovenije. Poglejte si v Ljubljani, medicina, danes operti štrajka 500 ljudi, sramota, to ni več Slovenija, to smo cigani, hujši, ko ne morem vam povedati. Žal mi je, da za mladino, za naš, mi stare tak nemamo kaj, na mladina je Boga kaj za nami, ne, to, zato smo prišli še enkrat, ne.